Danes v jugu poteka dan inovativnosti, predstavljeno bo 11 projektov. Sam razvoj je gonilo napredka in vsaka nova ideja pripomore k temu, zato upam in verjamem, da bomo danes dobili neko inspiracijo, ker kot podjetje si želimo biti inovativni in nove ideje ter rešitve prenesti v proizvodno in v življenje. Zaradi vse večje konkurenčnosti na trgu je za podjetja zelo pomembna diferenciacija. To lahko dosegamo skozi uporabniško izkušnjo in pa skozi izdelke, produkte, ki na tak ali drugačen način rešujejo težave potrošnikom. Javne raziskovalne organizacije so lahko vir zelo dobrih, inovativnih, znanstvenih, tehnoloških idej, ki pa jih je potrebno smiselno pretvarjati v produkte, ki rešujejo neke težave naših potrošnikov. Zato se mi zdi, da je tovrsten dogodek, kot smo ga organizirali danes, izredno pomemben za našo panogo. In tukaj kot JUB moramo odreagirati z razvojem novih izdelkov, ki bodo bolje kontrolirala neko mikroklimo v prostoru, kot je vlaga, temperatura, tudi dekorativa, zvok. In zato imamo v Jugu namen razvijati takšne materiale in pa seveda za hitrejše razvijanje takih materialov se pa želimo sodelovati z raziskovalnimi organizacijami. In danes smo izbrali eno izmed nagrad ravno v to smer, se pravi, da bomo izboljševali mikroklimo v prostoru. Zdaj to konferenco na Zavodu za gradbeništvo močno podpiramo oziroma pozdravljamo. Mislimo, da je to odlična priložnost za povezovanje. Gradbeništvo in gradnja stavb je zelo kompleksen proces, ki ga na Zavodu za gradbeništvo obvladujemo v celoti. Buren razvoj v zadnjem času v smeri digitalizacije in vedno novih materialov in naprednih rešitev in tehnologij zahteva tudi mnogo prilagodljivosti in inovativnosti v podjetjih. Posledica tega je, da so takšni dogodki, kot je današnji, zelo pomembni za sodelovanje industrije in centrov znanja, od katerih je seveda eden pa ne edini tudi Zavod za gradbeništvo Slovenije. Sodelujemo precej na različnih področjih, tako na področju gradbene fizike, na področju požara, na področju materialov, tako rekoč na vseh področjih. Tradicionalno zelo dobro sodelovanje, ki ga imamo uveljavljenega že, lahko bi rekel, desetletja, s takimi dogodki nadgrajujemo v še boljše sfere, hkrati pa seveda je to nujno, če hočemo zadostiti oziroma se odzvati na vedno hitrejši razvoj področja. Takšne dogodki predstavljajo za Zavod za gradbeništvo odlično priložnost, da se povezuje industrija z raziskovalnimi institucijami. To nam na en način omogoča nam vpogled v poslovne procese, v postopke, kako pozicionirati izdelke na trgu. Po drugi strani pa mislim, da naše izkušnje lahko tudi podjetjo koristijo pri razvoju novih izdelkov. Prireditev, ki je organiziralo podjetje JUB, se mi zdi zelo zanimiva in zelo poučna. Sem zelo, mislim, pozitivno presenečen nad številnimi stvarmi, ki so bile danes prikazane. Na ta način je JUB med sabo povezal ne samo raziskovalne institucije in samo podjetje, ampak mislim, da je vzpostavil tudi mrežo med raziskovalci. Ideja podjetja JUB, da na enem dogodku omogoči predstavitev raziskovalnih idej raziskovalcem v podjetju, se mi zdi zelo dobra, ker je učinkovita tako z vidika raziskovalcev, kot tudi z vidika samega podjetja. Preko tega se na prvi tržišče izmenjajo ideje, ker lahko prinese samo do novih sinergij, novih rešitev. In upam, da se bo ta ideja razširila tudi v širši slovenski prostor, prostor proizvajalcev inovativnih proizvodov, tehnologij. In kot smo danes slišali, zelo pomembno tudi inoviranje v samih procesov.